Lepo pozdravljeni. Člani občinskega sveta občine Krško so se sestali na redni seji, kjer so med drugim potrdili poročilo o izvrševanju proračuna občine v prvem polletju, strategijo razvoja turizma in odlok o pokopališkem redu. Poročilo o izvrševanju proračuna občine Krško za prvo polletje 2018 temelji na primerjavah sprejetega in veljavnega proračuna za letošnje leto. Realizacija prihodkov v prvi polovici leta znaša 16 milijonov 500 tisoč evrov in predstavlja 43,2% prihodkov načrtovanih v veljavnem proračunu. Realizacija odhodkov pa znaša dobrih 15 milijonov oziroma 36,8% načrtovane porabe za leto 2018. Na prihodkovni strani je dobršen del prihodkov konstanten in se giblje, se pravi, v šestih mesecih ena polovica. Nekaj določenih prihodkov je manj, predvsem kapitalski prihodki so nekoliko manjši, ampak ne pomembno. Medtem ko na odhodkovni strani pa je dinamika pač taka, da je večina investicijskih odhodkov še ni bila unovčena ali pa ni bila plačana, ker pa občina pač posluje po načelu plačane realizacije je, ali pa denarnih tokov, je pač pričakovati, da bodo te odhodki realizirani veliko večjo dinamiko potem v drugi polovici leta. Člani občinskega sveta so poročilo potrdili, v nadaljevanju seje pa tudi rebalans proračuna za letošnje leto. Gre pa v principu za to, da se povečajo odhodki za 535 tisoč evrov, prihodki pa se povečajo iz drugih naslovov in pa iz transfernih prihodkov za 562 tisoč evrov. Vse skupaj predstavlja približno 1,5% celotnega proračuna. Proračun je višji zaradi novo pridobljenih evropskih in državnih sredstev, ki jih je občina pridobila na nekaterih razpisih, zaradi česar je bilo treba te projekte umestiti v načrt razvojnih programov. Naj omenim mogoče enega takega bolj pomembnega, gre za nakup podmornice, zgornjega dela podmornice v Krškem, kjer ne bi uredili dnevni center za starejše občane. Plus tega za starejše občane predvidevamo še eno investicijo v višini 80 tisoč evrov, ki je ravno tako upoštevana v rebalansu za projekt Most, ki naj bi bil tudi namenjen starejšim občanom. V skladu z novim zakonom o spodbujanju razvoja turizma in na podlagi strategije trajnostne rasti slovenskega turizma 2017-2021 so na občinski upravi ocenili, da je glede na obstoječe stanje turizma v občini Krško ter glede na svetovne trende potrebno sprejeti novo strategijo razvoja turizma in zastaviti nove smernice pri nadaljnem razvoju. Ja, to je bilo v bistvu druga faza dvofaznega postopka potrjevanja strategije, v bistvu to temeljni dokument, s pomočjo katerega naj bi začrtali razvoj turizma v naslednjih letih v občini Krško. Hkrati ima poleg same vsebine ima tudi seveda finančne posledice oziroma so v tej strategiji predvidene tiste investicije, ki bi pomagale pri razvoju turizma. Gre pa predvsem za mobilnost oziroma različne kolesarske steze in podobno infrastrukturo, ki je pač za razvoj današnjega turizma pomembna. Strategija razvoja turizma v občini Krško je nastajala v sodelovanju s Centrom za podjetništvo in turizem Krško ter z roko v roki z vsemi pomembnimi deležniki na področju razvoja turizma v občini. V novem strateškem obdobju želijo narediti razvojni preboj na področju turizma z razvojem novih, avtentičnih turističnih doživetij in s povečanjem prepoznavnosti občine Krško na turističnem trgu. Spremembe prinaša tudi novi zakon o pogrebni in pokopališki dejavnosti, ki občinam v 63. členu nalaga obveznost zagotovitve izvajanja 24-urne dežurne pogrebne službe in pokopališke dejavnosti. To je bilo potrebno umestiti v obstoječi, torej kompletno ureditev tega področja in sicer se ukinja prejšnja dejavnost in se potem uvaja, kajti večina pogrebne dejavnosti zdaj prehaja na trg, medtem ko del te dejavnosti pa mora biti še zmeraj obvezna gospodarska služba in sicer je to, se pravi 24-urno dežurstvo je tisto, kar je še ostalo od prejšnje cele pogrebne službe. Na seji so sprejeli tudi predlog občinskega podrobnega prostorskega načrta za območje poklicne gasilske enote Krško, o čemer bomo podrobneje poročali v prihodnjem tednu. V letošnjem letu je občina Krško že odstranila nadhod nad železniško progo v Krškem s ciljem, da ga obnovi. Naložba v vrednosti 90 tisoč evrov se je v poletnih mesecih ustavila, saj še potekajo dogovori med občino in slovenskimi železnicami o umestitvi obnovljenega objekta.
Občina Krško je v sodelovanju s slovenskimi železnicami k projektu obnove nadhoda pristopila že v lanskem letu. Pri postaji Krško je tovarna VIP-up imela dolga leta peš most, ki je zaradi dotrajanosti zaprt oziroma je bil zaprt, ker sama tovarna VIP-up ni imela interesa in tudi ne denarja, da bi lahko obnovila ta most, je predala ta most občini Krško. V začetku letošnjega leta je občina Krško odstranila nadhod nad železniško progo v Krškem s ciljem, da ga obnovi. Namreč sama obnova mostu v času prometa ni bila možna oziroma je bila povezana z velikimi stroški, tako da smo most odstranili. V času obnove mostu smo strani železnic dobili določene dodatne pogoje za ponovno namestitev, tako da predvideni rok je bil nekje v juniju letošnjega leta, ni bilo ga možno slediti. Sedaj smo v končni fazi pridobivanja vseh pogojev, ki jih je postavila Slovenska železnica, da bi lahko ta most ponovno namestili na mesto, kjer je že stal in ga potem dali tudi v promet. Naložba v vrednosti 90 000 evrov se je v poletnih mesecih ustavila, saj še potekajo dogovori med občino in slovenskimi železnicami o umestitvi obnovljenega objekta. Težava je predvsem v tem, da ni bilo popolnoma znano oziroma niso bili jasni pogoji, pod katerimi se lahko ta most demontira in zmontira, tako da se pravzaprav srečujemo z dodatnimi stroški in z dodatnimi pogoji, ki zavlačujejo potem samo postavitev. Občina Krško je izdelala tudi projektno dokumentacijo za sistem parkirišča Park and Ride oziroma Parkiraj in presedi pri železniški postaji Krško. Gre za kombinacijo zasebnega in javnega prevoza, ki omogoča, da se uporabnik do pomembnejših točk na obrobju mesta oziroma glavnih mestnih vpadnic pripelje z osebnim vozilom, pot v mesto pa nadaljuje z javnim prevozom. Dobili smo približno 240 000 evrov odobrenih, tako da smo sedaj v tem momentu v pogovorih s slovenskimi železnicami, ki so lastnik tega zemljišča, da bi lahko na tem zemljišču tudi zgradili ta parkirišča. Moram pa reči, da tukaj je dosti bolj pozitiven odgovor in dejansko smo že v zadnji fazi teh pogovorov in naj bi kar kmalo začeli izgradnjo samih parkirišč. Ta parkirišča bodo sicer zgrajena na mestu že obstoječih makadamskih parkirišč, vendar bodo seveda povsem drugačno urejen promet in pa vse skupaj bo bistveno lepše izgledalo, kot izgleda sedaj. Dela naložbe v skupni vrednosti nekaj več kot 440 000 evrov naj bi se začela konec leta. Nadaljujemo v Brežicah, kjer je s septembrom pričel voziti mestni avtobus in sicer na dveh linijah. V tem mesecu so vožnje brezplačne, kasneje pa bo cena subvencionirane vozovnice znašala 0,5 evra. Po besedah brežiškega župana je občina Brežice na pobudo občanov pričela s projektom mestnega avtobusnega prometa v okviru celostne prometne strategije za spodbujanje trajnostne mobilnosti. Zaenkrat gre za dve lokacije, na katerih vozijo vsake 20 minut oziroma vsako uro. Projekt je začetni namenjen za 6 mesecev. Vrednost projekta je 39 000 evrov, katerega sofinancira občina. Mestni avtobus zaenkrat torej vozi na dveh linijah, na prvi modri in drugi zeleni. Torej v jutrni konici in popoldanski na krajši liniji, ki ima frekvenco na 20 minut, torej predvsem pokrivamo področje Trnja in pa dela Šentlenarta, no v dopoldanskem času in pozno popoldanskem pa je linija speljana do Intermarketa, kajti že pred časom je bil izražen interes, da bi bil vzpostavljen javni promet tudi do tega nakupovalnega centra. S prvimi odzivi občanov so zadovoljni. Seveda tudi mi kot izvajalci smo veseli oziroma bomo veseli, če bojo Brežičani ta mestni promet sprejeli za svojega. Namen vzpostavitve mestnih linij je tudi razbremenitev starega mestnega jedra, še dodajamo dan. In da seveda bi bilo čim manj avtomobilov v mestu parkiranih in da bi čim več ljudi nekako koristilo ta mestni prevoz. Po drugi strani pa seveda je to tudi veliki prispevek predvsem tistim, ki nimajo svojih
prevoznih sredstev oziroma tudi marsikater šolar verjamem, da bo skoristil to priliko in bo tudi s tem razbremenil, da ne bo treba staršem voziti otroke v šolo. Je pa seveda cilj uvedbe tega, da omogočimo predvsem mobilnost kategorijam občanov, ki to najbolj potrebujejo in to so učenci, kar sem tudi osebno vesel zaradi potrebe prečkanja brežiške voznice, torej iz tega varnostnega aspekta, tudi dijaki in pa upokojenci. Občina bo v poskusnem obdobju projekta sofinancirala del cene. Predvideno je seveda, da se september vozijo brezplačno, potem pa naj bi bilo 50 centov na vožnjo. Z oktobrom bo torej cena ene vožnje stala 0,5 evra, znane pa so tudi cene mesečnih vozovnic. Mesečna vozovnica za učence brezplačna, za dijake upokojence 5 evrov, za ostale pa 8 evrov, kar mislim, da je zelo ugodna cena in da je to sprejemljivo za vse kategorije prebivalcev. Če se bo pokazalo zanimanje za prevoz, bosta avtobusni liniji postali redni. V tem mesecu se je zaključil projekt PIMP. Gre za izobraževalni zaposlitveni projekt za mlade v Posavju. Udeleženci stari do 29 let so imeli možnost vključitve v brezplačne izobraževalne delavnice, na trgu dela pa se je zaposlilo 29 mladih. S projektom so se lotili reševanja nezaposlenosti mladih v Posavju skozi program usposabljanja in izobraževanja. Predvsem preko različnih delavnic. Najbolj pomembna nam je bila pa, da se dejansko mladi aktivno participirajo in nekako znajdejo na te njihovi poklicni oziroma zaposlitveni poti. Program usposabljanja je zajemal več kot 400 ur delavnic iz različnih področij, kot so podjetništvo, kreativnost, marketing, digitalno komuniciranje, grafično oblikovanje. Največ pozornosti pa so namenili turizmu. Mi smo si tudi želeli, da vse delavnice, ki jih izvedemo, bi nekako rezultirale tudi v tem, da bi se mladi zaposlili na področju turizma oziroma iskali neke nove rešitve na tem področju. Sploh za te, ki so malo starejši, pa se ne spoznajo mogoče tukaj s sodobnimi orodji, kot so digitalne komunikacije in podobno. Dejansko smo bili kar dokaj uspešni, če ne drugi so se vsaj naši zaposleni naučili, pridobili neke nove veščine. Kot je ob tem dejal Ivan Molan, občina Brežice zadnjih nekaj let precej pozornosti posveča podjetništvu. To delamo na različne načine, od spodbude v industrijskih conah podjetnikom in pa seveda tudi s tem, da smo sploh uredili obrtne cone. Zelo veliko aktivnosti pa vodi predvsem Zavod za podjetništvo, turizem in pa mladino, med katerimi je tudi ta PIM. V projekt je bilo vključenih 50 mladih od 15 do 29 let, od tega se jih je v tem času zaposlilo kar 29. Organizatorji so sicer ob začetku projekta načrtovali 18 zaposlitev. Tako da smo v bistvu kar bili uspešni s projektom in sem v bistvu vesela, da lahko takšne rezultate tudi pokažemo po tem dveletnem projektu. Tudi ko smo analizirali nekako število brezposelnosti med mladi, opažamo, da v občini Brežice je kljub temu, da je brezposelnost večja od slovenskega povprečja, procent mladih brezposelnosti pa manjši, tako in je tudi najmanjši v Posavju. Seveda jaz mislim, da to je tudi en od rezultatov, da mladinski center oziroma ta zavod zelo dobro deluje. Vrednost projekta je znašala 176 tisoč evrov. Drugače pa je v celoti financiran iz evropskih strukturnih skladov in posredniškega telesa Ministrstva za šolstvo, tako da v bistvu je celoti pokrit bil z njihove strani. Dvoletno sofinanciranje projekta PIMP se s septembrom zaključuje, a bodo na podlagi dosedanjih rezultatov projekt peljani naprej. V ta namen ustanavljajo mladinsko zadrugo s skladom za mlade. Nekako po vseh teh naših evropskih projektih, ki so vsaj začetku oziroma dve leti financirani, si želimo nadaljevanje in iz tega namena bomo ustanovili tudi mladinsko zadrugo s tem skladom za mlade in pa dogovori so tudi za zaposlitveni center, tako da bi potem tudi tle se z mladimi skupaj prijavljali na razpise in omogočili tudi mladim podjetnikom coworking prostore in nadaljne izobraževanje. Namen zadruge je trajno spodbujati in razvijati socialno podjetništvo za mlade, skupen nastop za pridobivanje sredstev iz evropskih skladov ter skupno sodelovanje na javnih in drugih razpisih. V okviru Evropskega tedna mobilnosti so tradicionalni dan brez avtomobila obeležili v starem mestnem jedru Krškega in sicer na cesti Krških žrtev ter na Hočevarjevem trgu.
Ob zaključku Evropskega tedna mobilnosti so po številnih mestih po Sloveniji zaprli nekatere ceste in jih prepustili pešcem in kolesarjem. Največ veselja pa so si privoščili otroci iz vrtcev in osnovnih šol, ki so se lahko na teh predelih prosto gibali in likovno ustvarjali. V Krškem so ta dan obeležili v starem mestnem jedru in sicer na cesti Krških žrtev ter na Hočevarjevem trgu. Danes je dan brez avtomobilov, rišemo po cesti in nas veliko z avtom voziti. Rišemo pa avta pa cesta. Avtomobile pa znake. Vsako leto, če je le možno, se udeležimo. Letos smo še posebej veseli, ker je tudi avtobusni prevoz brezplačen. V tem tednu obravnavamo promet, prometne znake, vozila. Iz enote Kekec je bilo prisotnih 17 otrok, starih med 3 in 7 let. In otroke tudi nekje ozaveščamo k manjši uporabi prevoznih sredstev, več hoje, več kolesarjenja. Uporaba avtomobilov le v teh nujnih primerih za službene namene, tudi otroci o tem že kar vedo. Dan brez avtomobila je tudi sicer priložnost za promocijo do človeka in okolja prijaznejših načinov mobilnosti. S tem dnevom želimo poudariti, da je razen osebnega vozila še kaj drugega pri nas, tudi v mestu Krško na razpolago, se pravi javni prevozi. Zelo veliko imamo že kolesarskih poti in pa peš poti, ki so varne. Predvsem pa želimo poudariti tudi to, da se lahko cesta za kaj drugo uporabi in ta otroški vrvež je ta dokaz, da lahko na cesti počnemo tudi kaj drugega. Glede na to, da je v Krškem kar nekaj gradbišč, se sam promet v mestu ne umirja, opaža Somrakova, oziroma je gneča zaradi nekaterih zapor cest večja, kot bi bila sicer. Vidimo pa, da se zelo veliko že uporabljajo tudi druge površine in druge komunikacije, to se pravi pešpoti in pa kolesarjenje, ne samo v rekreativne namene, ampak tudi za možnost premagovanja iz točke A na točko B za neke opravke. Prireditve ob Evropskem tednu mobilnosti se je na cesti Krških žrtev skupno udeležilo 230 otrok, na Hočevarjevem trgu pa se je zbralo približno 30 učencev osnovnih šol. Različno se odzovejo, zelo radi se pa odzovejo tega, predvsem vemo, da so otroci tisti, ki velike potem starše upozarjajo, tako da se je potrebno pripeti v vozilo za varno vožnjo, kakor seveda tudi, da je potovanje tudi lepo z kolesom ali pa tudi peš. Dan brez avtomobila sicer ostaja stalnica Evropskega tedna mobilnosti, obiskovalcem in prebivalcem mestnih središč pa med drugim omogoča tudi doživeti mestna središča brez avtomobilov, ki sicer večinoma krojijo v tri pudic. V Krškem je tudi letos potekal festival vina, kulinarike in umetnosti, ki je pod sloganom Sveže lokalno okusno združil najboljše okuse Posavja. Pester festivalski utrip je na ulice starega mestnega jedra tudi tokrat privabil množico ljudi. Dogajanje je potekalo na več lokacijah. Gostinci so ponujali jedi, pripravljene iz lokalnih sestavin, vinarji pa svoja najboljša vina. Se predstaviš svojim potencialnim in pa tudi gostom, ki hodijo k nam. Greš med ljudmi, ven iz svoje okolice, svojega kraja. Vedno malo drugače, tako da se splača. Pester festivalski utrip je na ulico starega mestnega jedra tudi tokrat privabil marsikaterega krčana, pa tudi obiskovalce od drugod. Obiskovalka Kristina iz Novega mesta je bila s ponudbo zelo zadovoljna. Zdaj smo probali modro frankinjo in je zelo dober, zelo tradicionalno in zelo dobro. Tle smo probali neki jurčki, so repož, gostina repož je tle in je zelo dobro. Zelo, mislim, na meji moderno, pa tudi zelo tradicionalno je tudi zelo lepo. V mestnem parku so za pestro dogajanje poskrbela društva, organizacije in unikatni rokodelci. S posebno ponudbo, predstavitvami in z ogledi so sodelovali tudi trgovci in nekatere organizacije, ki delujejo v starem mestnem jedru. Ta festival pripravljamo drugič zapored. Na njem se predstavijo lokalni ponudniki hrane, lokalni vinarji, celotne posavske vinorodne dežele. Namen tega festivala je med drugim predstavitev kulinarike širšemu območju, tako domačinom kot gostom oziroma turistom iz drugih krajev Slovenije, predstavitev v lokalnem okolju in pa seveda spremljanje preko teh kulinaričnih trendov tudi tle v domačem posavskem okolju.
Festivalsko ponudbo so na svojih stalnih lokacijah dopolnjevala gostišča in bari, v Mestnem muzeju Krško in Mencingerjevi hiši pa so pripravili aktivno delavnico ob razstavi 80. so bila leta, vrhunec dogajanja pa je bil nastop Nuše Derenda. Stroške v zvezi s festivalom je v večini pokrila občina Krško. Predvsem gre za to, da smo že pred časom odločili, da bi na nek način dali nekaj več življenja v staro mestno jedro, ki je že leta in leta brez nekih posebnih vsebin. Tako da štirikrat na leto organiziramo različne prireditve, nekako se upada z letnimi časi in tudi ta je ena izmed njih. Zato tudi prenamenjamo potem določena sredstva v proračunu, s katerimi potem financiramo tudi kompletno prireditev. Na občini Krško si že nekaj let, predvsem s tovrstnimi prireditvami, prizadevajo za oživitev starega mestnega jedra. Vsekakor nameravamo tudi organizirati, se pravi, čas veselega decembra in eden izmed prireditev v decembru bo tudi tukaj na tej ulici. Seveda pa se hkrati nekako izraža tudi želje, da bi se ponovno vrnili dogodki na trg pred kulturnim domom, kar tudi nameravamo nekako sofinancirati, kajti kulturno društvo, ki se je odločilo, da bo to organiziralo, potrebuje tudi odločno pomoč občine, kar bomo tudi naredili, tako da bi skupnimi močmi imeli prireditev tudi tam. Gre torej za sklop prireditev v decembru in ena večjih bo tudi v starem mestnem jedru. V Posavskem muzeju Brežice so odprli mednarodno arheološko razstavo Nakit ostane, dediščina naš najdragocenejši nakit. V Posavskem muzeju Brežice v letu Evropske kulturne dediščine združujejo blišč arheološke dediščine iz muzeja mesta Beograd, Gorenjskega muzeja Kranj, Tolminskega muzeja, Pokrajinskega muzeja Koper in Posavskega muzeja Brežice. To je razstava, ki združuje zgodbe arheološkega nakita od starejše železne dobe preko preseljevanja ljudstev, torej iz različnih regij. Vse nas nekako povezuje reka Sava od Kranja do Beograda. In seveda ta obdobja, ki so bila skupna vsem, torej vsi smo bili pod Kelti, pod Rimljani in vsi smo bili nekako udeleženi v tem obdobju preseljevanja ljudstev. Hkrati pa to pripoved o nakitu preslikavamo v sodobnost in z njo nagovarjamo mlade. Nakit ima namreč v sodobnosti drugačno vlogo, kot ga je imel nekoč. Mladi dan danes ugotavljamo, nakita ne nosijo več. Nakit, torej v tem svetu, ki je razosebljen, kjer je bilo mladim oduzeto vse, so dejansko kot nakit uporabili lastno kožo, na katero si torej dajo izdelate tovaže. Torej skrajno neka zelo osebna oblika nakita, ki pripoveduje osebne zgodbe. Razstava je dialog sedanjosti in preteklosti, dodaja Puharjeva. Na njej so poleg nakita, ki je bil večinoma najden v grobovih, razstavili tudi črnobede fotografije sodobnih ustvarjalcev. Recimo na tem primeru tudi je bil apliciran tatu z vzorcem nakita na portretiranca. Potem pa tudi v bistvu fotografije predmetov in razne te tehnične stvari, bolj fotografske, oblikovne. Posavski muzej Brežice je druga postaja razstave, ki so jo pripeljali iz Beograda. Pobudnica zanjo je bila Verena Perko iz Gorenjskega muzeja Kranj. Jaz sem obiskala pred 4 leti, 5 mogoče kolegico v Beogradu, videla sem to krasno gradivo in ona je pripravila razstavo in se rekla, Slavica, prideš k nam in je rekla, dočiču, ne. No in v bistvu je tudi ratela takrat glavna ideja, to moram reči, ko smo obiskali Kalenič pjaco, kot oni rečijo, ker so prodajali starine in ker me je posvarila samo zlatane kupuje. In sem rekla, zakaj pa ne? Rekla, ker je lahko kar vamo. In takrat sem pravzaprav se spomnila, ne, da vse to, kar mi razstavljamo in slavimo kot lepo in zlato, ne, da je bilo tako v antiki, kot je tudi danes, pravzaprav največkrat stvar, ki je bilo pridobljeno z nasiljem, z prelitjem krvi, z zavladanjem. Prvi dogovori o sodelovanju so stekli že v preteklem letu. Povezave ves čas nekako potekajo in jaz tudi kot direktor se to zelo spodbujam, ker se mi zdi izjemno pomembno, da je to nek odprt prostor, da v bistvu pokažemo še tudi druge in da nekako skušamo pa s tem, kar imamo, kar lahko zagotovimo, pokazati našim ljudem recimo prav ta neki pogled iz različnih koncev. Z razstavo dragocenosti so povezani tudi dodatni stroški.
Stroški so tukaj predvsem zavarovanje, ker gre res za dragoceno gradivo, ki ga je treba zavarovati, čeprav seveda dragoceno ni samo finančno, dragoceno je seveda tudi zaradi izjemnosti, tako da tukaj je en tak kompromis, a vendar hkrati ni toliko, ne, zato ker če nas je več, se to nekako združi, se malo stroški porazdelijo in smo veseli nekako, da je to uspelo in da bo tudi ta razstava malo dlje pri nas. To si vedno želimo za to vrstne razstave, da imamo vsaj nekaj mesec, da lahko dobro to predstavimo javnosti, da lahko povabimo različne obiskovalce, da v bistvu lahko tudi ta obrazstavni program ustrezno živi. Razstava je v Posavskem muzeju Brežice novogne do konca januarja, nato pa se sedi v Koper. Ob začetku Evropskega tedna športa je Športna zveza Krško v sodelovanju z občino Krško in osnovno šolo Leskovec pri Krškem pripravila festival športa, Športo fešto, s predstavitvami športnih društev, tekmovanji in spremljevalnim programom. V veliki telovadnici osnovne šole Leskovec pri Krškem so Športo fešto tudi letos pričeli z olimpijsko otvoritvijo. Obenem pa so s predstavitvijo športnih društev in sodelovanjem učencev obeležili začetek Evropskega tedna športa. Ja, letos drugič izvajamo Športo fešto zapored. Dejansko izvajamo v sklopu Evropskega tedna športa. Dejansko pri vseh šolah že potekajo predstavitve, zdaj so že končane, to je še naš zadnji del. Športo fešto naj bi bilo izveden letos na štadionu Matija Gubec, ampak zaradi napovedi slabega vremena smo jo predstavili v osnovno šolo Leskovec. Malo se bomo stisnili, dejansko smo danes, imamo čez celo šolo, torej od 1. do 9. razreda, kar je za nas predstavlja veliki izziv, ampak jaz upam, da bomo danes uspešni in da bodo otroci, ki so najbolj pomembni v tem projektu, veseli in zadovoljni. Na letošnji Športo fešti je sodelovalo 550 otrok. Danes se predstavlja okoli 20 društev, nekaj čez. Imamo tudi še preko zunanje sodelavce, da bomo malo popostrili zadeve. Danes je tukaj z nami laser tag, frisbee, podobne zadeve. Mini planico smo pripeljali. Pričakovali smo tudi plezalno steno, ampak smo jo povedali zaradi slabega vremena. Učitelj športa na osnovni šoli Sava Kladnika Sevnica, ki je bil tokrat v vlogi povezovalca programa, je povedal, da tudi na sevniški šoli pripravljajo dogodek ob tednu športa, vendar ne v takšnem obsegu kot v Leskovcu. Moja želja že drugo leto je, da bi tudi Sevnica gostila en tak dogodek, ki je za moje pojme odličen. Seveda pa bomo obeležili Evropski teden športa, če ne drugače, v petek bomo imeli na šoli športni dan, predstavitev društev in klubov za 1. do 4. razred, ostali pa gredo na pohod, tako da tudi mi se bomo dotaknili te zadeve. V zadnjih nekaj letih je obveljalo splošno mnenje, da se otroci in mladostniki ne gibajo dovolj. Je stanje res tako slabo ali gre zgolj za pretiravanje? Glede na meritve športno-vzgojnega kartona, ki se že 30 let v Sloveniji odvija, zadeve niso tako črne, se trend popravlja, sicer na eni strani imamo še vedno prekomerno težke učence, ampak kljub temu se te indeksi popravljajo in mislim, da čez nekaj let bo zadeva zelo dobra. Je pa mogoče na tem mestu dobro povedati, tudi sam tega nisem vedel, ampak v svetovnem merilu smo slovenski športni pedagogi izredno na visokem nivoju, ker ta sistem, kot ga ima Slovenija za telovadnicami, s poučevanjem športa, mu na svetu ni enakega. Zato, ko sem jaz to slišal, sem bil kar ponosen, da sem športni pedagog in mogoče sama javnost tega niti ne ve, ampak smo na eni dobri poti in zgled celemu svetu in seveda Evropi. Športo fešta je bila uvodno dejanje Evropskega tedna športa, sicer pa Športna zveza Krško v sodelovanju z različnimi športnimi društvi in drugimi organizacijami v tem tednu pripravlja še vrsto aktivnosti. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. V našo družbo vas ponovno vabimo prihodnji teden. Do takrat pa hvala za pozornost in nasvidenje.